V Kozovcu Toplar je že 14. potekala tradicionalna gobarska nedelja. Obiskovalci so se zbrali na vodenem ogledu gobarske razstave. Letošnjo biro skoraj 200 različnih gob je zbranemu občinstvu predstavil determinator svetovalec Jože Podboj. Ob razstavi se je bilo moč okrepčati z gobim golažem in jabolčnim zavitkom, ki so ga pripravile članice turističnega društva Podgora. Za glasbeni del so poskrbeli člani društva Ljudski pevci jezerci, ki so del nastopa namenili tudi predstavitvi notranske narodne noše. Predsednik turističnega društva Podgora Vojko Bauman je bil z obiskom dogodka več kot zadovoljen. Resnično kaže to, da kar društvo Podgora pripravi, zmeraj več prije ljudi, obiskovalcev, zadovoljni so. Naše kuharice so se zopet izredno potrudile, pripravile izredne jedi in mi zdi, da prav veselje v meni, da vemo tudi pot naprej in tudi, da ne delamo zastojno. To nam je največji rezultat in smo presrečni danes. Člani turističnega društva Podgora so letos v okoliških gozdovih nabrali skoraj 200 različnih vrst gob. Jože Podboj je prepoznal vrste in imena gob ter jih nato predstavil v okviru gobarske nedelje. Nekatere gobe so prava redkost oziroma posebnost. Sicer pa je bila letošnja gobarska sezona radodarna. Letošnja gobarska sezona je nadaljevanje, lahko rekel, lanske. In moje prepričanje, da se tako obilne sezone, kot je letošnja, ponavljajo na 5-6 let, so zdaj padle v vodo. Kajti lansko leto je bila sezona odlična z poletnimi gobami, tudi jesenskih je bilo polno. Letos se je zadeva ponovila in moram reči, da predvsem tisti ljudje, ki nabirajo gobane in še nekaj samo gob, so letos res lahko prišli na vrsto, ker tudi letos je poletni goban bil že avgusta v izobilju in tudi jesenskih je bilo do sedaj polno, mislim pa, da zdaj počasi z gobani zaključujemo, začenjajo jesenske gobe, to so štorovke, morda še livke, pozne livke, to še pričakujemo. To so posebne pozno jesenske gobe. V letošnji biri predstavljenih gob so se znašli tudi nepričakovani primerki. Podnebne spremembe smatramo kot nek bav-bav v naših krajih. Moram pa reči, da se pri gobah pa to pozitivno odraža. Namreč veliko večje število gob je v letošnjem letu, tudi takih, ki rastejo v toplejših krajih in ena takih je prav presenetljivo velika, izredno okusna sinja koprenka. To je goba iz rodu koprenk. V Sloveniji raste preko 600 vrst koprenk, med katerimi ni prav dosti izredno dobrih in užitnih. Vendar ta prednjači predvsem tako po kvaliteti okusa, po velikosti, po teži in po kulinaričnih posebnostih. Tako da je letos prav presenečenje razstave ta sinja koprenka, ki v naših krajih ni bila še videna. Okusni in vizualno zanimivi gobi, na kateri neredko naletimo v naših gozdovih, sta borov in jelkin glivec. To so gobe, ki nas prav presenetijo v gozdu, ki rastejo kot ena vrsta solate. Je pa, lahko rečem, na kupu nekaj kil gobjega mesa in v kulinariki predstavljajo izreden izziv, ker jo lahko uporabljamo na vse vrste načinov. Borov in jelkin glivec sta okusna elementa gobove mineštre. Lahko jo tudi posušimo in spečemo na žaru. Najnovejša uporaba tega je od prijatelja, ki mi je povedal, kaj to uporablja kot rezanci za zakuhati pri juhi. Gobe so lahko prava kulinarična poslastica, katere nastanek pa morata pospremiti previdnost in znanje. Gobarske razstave, kot je bila nedeljska v Kozovcu Toplar, pa so idealna priložnost, da spoznamo strokovni pogled na uživanje gob in se lahko pogovorimo z ostalimi ljubitelji gobarjenja in gobih specialitet.